računske moči vam bom prikazal lepoto, ki jo vidimo v matematiki. Omejili se bomo na srednješolsko osnov, zato da jo bomo vsi razumeli. Torej vam bom najprej pričaral občutek, da ste še vedno v srednji šoli. No, dajmo povedati skupaj v zboru formulo za rešitev enačbe, da vidim, če jo znate. X1, 2 je Minus 2 plus minus kvadratni koren. Vi kar govorite, jaz imam pa mi. 2 kvadrat minus 4ac ulovljeno z... A zdaj mikrofon deluje? Očitno deluje. Najlepša hvala. Ja, vidim, da šolski sistem deluje. Zdaj, takole formula, ki nam pove, prav ste imeli, takole formulo lahko uporabimo za to, da narišemo rešitev enačbe na številsko premico. Naprimer, če znate neznansko hitro računati, preden bom dokončal ostale stavek, boste ugotovili, da je rešitev 2 plus minus koren iz 3. Nimajo pa vse kvadratne enačbe realnih rešitev, nekatere imajo kompleksne rešitve. Take rešitve je treba narisati v kompleksno ravnino. Naprimer, tukaj imamo primer enačbe, ki ima dve kompleksni ničli, tisti dve oranžni pikici. Upam, da se zmeraj bolj počutite, kot da ste v srednji šoli. Zdaj, reševanje kvadratnih enačb je zelo zanimiva reč, ki jo že človeštvo obstaja že kakšnih 4000 let obvlada. To so znali že stari Babilonci, le da oni niso vedeli za kompleksna števila. Lahko pa tudi rešujete enačbe višjih redov. V šoli ste verjetno reševali enačbe, linearno enačbo, kvadratno enačbo, kako pa je z reševanjem višjih redov? No, zgodovina je polna razburljivih dogodkov v zvezi z reševanjem enačb. Že od antike so se po vsem svetu ukvarjali s kubično enačbo. V 16. stoletju so italijanski matematiki prirejali tekmovanja v reševanju kubične enačbe. Stavili niso samo svojega dobrega imena, ampak tudi svoje premoženje. Tako se, na primer, formule za rešitev kubične enačbe imenujejo po zmagovalcu, matematiku Cardanu. Nihče pa ne ve, da je pred njim že za te formule vedel Tartaglia, ki je izgubil dobro ime, formule in svoje premoženje. Pri enačbah četrte stopnje je zadeva postala bolj resna. Sicer nepreverjene govorice trdijo, da je v 15. stoletju matematik Valmes, ki je znal rešiti enačbo četrte stopnje, po krivdi španske inkvizicije zgorel na grmadi zaradi tega znanja, vendar so to nepreverjene govorice. Vemo pa, da v 16. stoletju je Cardanov študent Ferrari znal take enačbe rešiti. No, potem so se stvari malce zapletle in se nekaj časa ni vedelo, kaj bi naredili z enačbami pete stopnje. Ruffini je ob koncu 18. stoletja, mislim da, trdil, da take enačbe ne moremo rešiti s formulo, ampak mu ni nihče verjel, ker je bil njegov dokaz dolg 500 strani. Malo kasneje je norveški matematik Abel dokazal to isto reč na 6 straneh. No, potem se je sumilo, da z enačbami višjih redov so stvari le še bolj komplicirane, zato in je potem res Galois, ki je dokazal zadevo za vse višje rede. Galois je to naredil, ko je bil še najstnik, pri 20 letih pa je umrl v dvoboju, ker je branil dobro ime neke mladenke. Tako da reševanje enačb je resna zadeva. Danes lahko enačbe rešujemo numerično z računalnikom in ni noben problem rešiti enačbe 9. stopnje. No in ko sem pripravljal tole predavanje, sem si rekel, zakaj pa ne rešim enačbo 100. stopnje? In sem narisal ničle enačbe 100. stopnje. Tamle spodaj vidite v zelo majhnih črkah tisti polinom 100. stopnje, itak ni pomembno, kjer je, neki koeficienti so. Kar pa je pomembno, je pa vzorec teh ničel. Zakaj so na krožnici? Točno to sem rekel. Zakaj so na krožnici? Enotski krožnici so. Pa sem poskusil še enega. Pa so bile spet na enotski krožnici. Pa še enega. Pa so bile spet na enotski krožnici. To pa ni več naključje. In sem šel vprašati na matematični Facebook, zakaj se to zgodi. Matematičnemu Facebooku se reče Math Overflow in tam delujejo profesionalni matematiki. Dobil sem 194 všečkov, v resnici jih je 195, ker je včeraj prišel še eden, ampak sem si rekel, da za enega pa ne grem še enkrat računati tega filmčka.
Torej, zdaj mogoče se 194 všečkov ne zdi kaj prevelik, ne? Ampak če bi bilo to na Facebooku, glede na to, da je to 5. najbolj popularno vprašanje vseh časov na Mad Overflowu, bi to pomenilo, da sem dobil 95 milijonov všečkov, da sem bolj popularen kot Coca-Cola, kot Rihanna in si delim mesto z Eminemom. Nisem pa premagal Ronalda. No, skratka, za takole vprašanje, profesionalni matematik, si kar misli, da je toplo vodo odkril. In res, izkaže se, da to je že 50 let znano, ampak kljub temu so se matematiki razpisali. Risali so grafe. To vprašanje jim je bilo strašansko zanimivo. Tako da že samo s tem, ko sem pripravljal to predavanje, se je zgodilo nekaj zanimivega. Ko sem programiral in sem risal ničle, sem na novo odkril nekaj, kar so ostali že vedeli. To je bilo ogrevanje. Dajmo zdaj narediti kaj resnega. Dajmo, na primer, lahko bi si človek rekel, imamo računalnik hitro računa. Dajmo zračunati rešitve vseh enačb. Ja, to ne bo šlo, ker jih je neskončno. Lahko pa rečemo, dajmo zračunati čim več rešitev enačb, pa jih vse na eno sliko zabašamo, samo tako, da vidimo, kaj se zgodi. Zdaj, to je zdaj treba malo omejiti. No, in ker imamo bit na bit pogača, bom jaz uporabljal 2 bita, samo da nista nič in 1, ampak sta 1 pa -1. Obravnaval bom samo koeficiente 1 in -1, ki se bodo, upam, prikazali. Evo jih. Se pravi, če gledamo linearno enačbo, imamo možnost, da pred vsako potenco postavimo plus ali pa minus in na ta način dobimo 4 možnosti. Ja, potem gremo gledati kvadratne enačbe in jih je 8. Potem gremo gledati kubične enačbe in jih je 16. Potem je 32, potem jih je 64, računalničarji že veste, kam to gre. To je eksponentna rast, ne bomo prišli daleč. 6. stopnja, ojoj, kako veliko jih je. No, in vprašanje je, do kje lahko pridemo. Aha, če ne verjamete, 7. stopnja, vsakič jih je 2-krat več. No, zdaj, take slike že najdete na internetu in jaz sem se rekel, zdaj nekaj je treba tukaj imeti nekaj je treba novega narediti in bomo podrli svetovni rekord. In bomo naredili za 2 stopnji več kot slike, ki do sedaj obstajajo na internetu. Rešili bomo dobrih 268 milijonov enačb in sicer vse enačbe do stopnje 26. To bo zneslo slabih 7 milijard ničel. Približno malo manj kot 1 Zemljana. Zdaj, ker je to neznansko veliko ničel, jih je treba narisati na neznansko veliko sliko. Slika, ki sem jo izračunal, je velika 20.000 x 17.500 točk. To je 10-krat več kot pa zaslon, ki ga trenutno gledate, ki je Full HD, kar je 1920 x 1080. Torej, ko boste videli sliko, bo v resnici že 10-krat pomanjšana. Ja, kako pa se to naprogramira? Zdaj, po mojih standardih je to vaja za študenta. Uporabite nekaj, vse boste videli zakaj, so tudi po študentskih standardih je to vaja za študenta. Ja, tja moram klikati. Vzamete nekaj odprtokodne opreme, GNU Scientific Library zna lepo računati ničle polinomov, potem pa je treba to spremeniti v lepe slikice, recimo ImageMagick zna delati lepo z slikami, FFmpeg sem uporabil za animacije, ki jih boste videli. Vsega skupaj programiranja v resnici ni veliko. 100 vrstic C-ja je zelo malo, to vam bo povedal vsak študent. In 200 vrstic Pythona, ki so namenjene v resnici samo temu, da se slikce barvajo, ne pa računanju, tako da to ni nekaj takega. No in potem je to moj računalnik eno noč računal in se je narisala slika. Kakšna slika? Na naslednjem slajdu je ta slika. Zdaj se počutite kot matematik, tik preden izve, ali je tisto, kar dela brez veze, ali je nekaj odkril. Če imate srečo, je nekaj odkril. Če nima sreče, reče, ok, pa gre nazaj, pa mogoče čez 6 mesecev dobi nekaj lepšega. Torej, kakšna je zdaj ta slika? To je 7 milijard ničel vseh polinomov do stopnje 26 s koeficientoma -1 in 1. Jaz mislim, da matematik, profesionalni, ki za to ne ve, ne pričakuje te slike. Ta slika je dejansko zanimiva za matematika.
Tam, kjer so bolj svetle barve, tam je več ničel. V resnici je 7 milijard ničel bistveno več, kot je pa točk na zaslonu. Zato, in celo bistveno več kot točk na ta veliki sliki, ki sem jo izračunal, zato je treba risati gostoto ničel, ne pa posamezne ničle. In svetlejše barve pomenijo, da je tam ničel več. Ampak sredi te svetle barve so sončne pege, so neke luknje. Gremo pogledat, kako izgleda ena taka luknja. Zdaj se približujemo kompleksnemu številu I, ki je rešitev enačbe x kvadrat plus 1 enako nič. Na sredini vidimo I. Potem vidimo milijone in milijone ničel naokrog. Vendar se te ničle ne približajo I-ju. Ne morejo točno zraven. Spet smo nekaj odkrili. To je nekaj, ko če to pokažem matematiku, bo rekel, zakaj se to dogaja. In to odkriti je težko brez računalnika. 100 vrstic kode mi pomaga, pa ena noč, ko računalnik malo melje, mi pomaga, da dobim nekaj takega. In zdaj, verjetno bi bilo treba vsaj še eno vprašanje na Met Overflowu vprašati in potem bo seveda nekdo rekel, da to je znano vsaj že enih 60 let. Zdaj, takšne črne pike se večinoma pojavljajo na enotski krožnici, tako da se lahko malce sprehodimo, vidite, tele sončne pege. Vzorci niso čist povsem enaki, naprimer zdaj tukaj je naslednja večja, to je rešitev tiste prva kvadratne enačbe s kompleksnimi rešitvami, ki sem jo na začetku pokazal, in je malce drugačen vzorček. Zdaj, naslednja zanimiva stvar je, kaj se dogaja na robu. Gremo pogledati na rob. In potem gledate na robu, zdaj, zelo lahko je kakšno uro porabiti za to, da sem sam sprehajati okrog po tej sliki. In zdaj tole sem gledal na zaslonu in sem mislil, kaj naj zdaj jaz o tem povem. In potem sem ženo vprašal, a to tebe nekaj spominja? In ona noter gleda nekaj časa in reče, na nič me ne spominja. Tako da ne vem, kaj naj rečem. Poglejmo še, kaj je drugje na robu. Zdaj, če ste se pa kdaj ukvarjali s fraktali, vam pa zdaj muči eno vprašanje, ali na robu vidimo fraktal? Odgovor je ne, na robu vidimo končno število ničel, to ni fraktal v običajnem pomenu besede. In če poznate fraktale, boste celo vprašali, ta fraktal, ki ni fraktal, sem jaz že nekje videl. Res je, ta fraktal ste že nekje videli. In sicer to je tako imenovani zmajski fraktal. Evo, tamle gor sem narisal zmajski fraktal, lahko ga greste na Wikipedijo pogledati. In vidite, da je prevelika podobnost, da bi bilo to naključje. In seveda so se matematiki, tisti, ki so računali 24 stopnjo, preden je bil svetovni rekord zboljšan na 26 stopnjo, so pojasnili to je bil matematik, mislim, da je bil Jesse McCone, zraven je pa sodeloval tudi Greg Egan, ki ga mogoče kdo pozna kot avstralskega pisatelja znanstvene fantastike. On je v resnici fizik in so povedali, zakaj je to tako. Zdaj lahko si še v miru pogledamo malo, kako izgleda ta zadeva še naprej. To je število 1. Rešitev enačbe x minus 1 enako nič. In spet vidimo, da se ostale ničle nočejo približati temu številu. Vidimo tudi črn pas, ki je realna os. Bom priznal, da sem malce goljufal in iz realne osi pobrisal veliko realnih ničel, zato ker bi bila samo grda bela črta. Tako da to je vsekakor nekaj, kar se splača še malo naprej premišljati o tem. Zdaj, to je ta slika. Jaz bom zdaj zaključil z enim citatom švicarsko-nemškega slikarja Pavla Kleja. Umetnost ne poustvarja vidnega, ampak napravi vidno. Vam pa v razmišljek prepuščam, da se odločite, ali je reševanje enačb umetnost. Hvala.